Življenje v penziji je lahko tečno. Zato si nekateri poiščejo kak hobi, naprimer šah ali ribolov, morda kvačkanje. Pune nabiti John Cena, bivši specialec, pa je v penziji odvetnik. Čuješ, eno novinarko bi mogli nazaj v Ameriko spraviti. Ja, spravite, evo kaj za mene, tu briga. Ja, ne moramo je kuj tak, če je državni udar, tam pa se vsi derajo, pa strelajo. Ja, in kaj meni zdaj s tem gnjavi? Če si rekel, da ti je tečno, zdaj ko si odvetil. Ja, se mi je. Ja, no te pa idi po njo, pa je reči, pa nazaj pripelji. Ja, veš, da, kam jaz zdaj hodil dol, ne, se zabava. Čuješ, 18 sire, da on čekaš? Ne. E pa 20. Okej. Okay. In potem sledijo streljanje, eksplozije, delanje selfijev v džungli, helikopteri, vse eksplodira, John Cena je nagi, en mu reče, da nima malega. Mam nekega gepla, ne? Ali je John Cena spravil novinarko domov, ali je Splajbo ostal v džungli, preveril akcijski komediji operativec. V Mariboksu.